Kolikrat se zgodi, da na ceste zapelje avto, za katerim se vsi obračajo, pa da ne stane pol milijona evrov? No, zelo redko bom kar jaz povedal, ampak Hyundaiju je očitno uspelo točno to. Prav hecno je pozvati mimo odoči, kako se ustavijo in gledajo. Kaj je to za eno čudo? No, kriva je pa sprednja maska, ki tako mojstrsko skriva luči, kot da jih sploh nima. Aja, Tucson je tole, če še nisem povedal, pardon. Tucson, ja, ne vem, odkot pri nas vsem ideja, da se izgovori Tucson, če je pa ime dobil po mestu Tucson v ameriški Arizoni. No in tudi samo mesto ni dobilo imena po kakšnih francoskih kolonialistih, ampak po španskih in včasih se je celo imenovalo Tucson. Dobar, to je najbrž najmanj pomembna stvar pri novem Tucsonu, ampak ne morete reči, da nisem povedal. Več kot 7 milijonov so jih prodali od leta 2004, tole je četrta generacija, čeprav se je vmes imenoval tudi iX35. Tole je skratka najbolje prodajan Hyundaijev SUV ali pa križanec na svetu in v bistvu tega novega lahko pri novem uspehu ustavi samo njegova cena. Ali pa v bistvu tudi ne. Bom kar takoj povedal, da tale stane 39 jurjev, najcenejšega s popustom pa lahko dobite za 22,5. Zakaj je ta tako drag? Ker je hibrid, ker ima 230 konjev in ker ima opremo Impression. Vse razložim, brez skrbi. Obstaja tudi štirikolesno gnan hibrid, ampak tale ima samo sprednji pogon. Zato sta spredaj dva motorja. Prvi je 1,6-litrski turbobencinski 132 kW, drugi pa električni 44 kW moči in skupaj ponujata 169 kW moči, to je 230 konjev. Sicer se moči ne čuti tako izrazito kot pri kakšnem drugem podobno močnem avtu, je pa pospeševanje precej prijetno in zelo zvezno. Tudi pospešek 8 sekund do 100 ni ravno za romane pisati, ni pa slab, daleč od tega. Avto seveda itak ni namenjen dirkanju, ampak bolj ležerni vožnji. Lahko je tudi malce hitrejši, naravnost, to je pa to. Občutek na volanu je boljši kot prej, bolj mesnatje, čeprav bi bil zame oziroma za moj okus lahko še malo bolj obtežen. Podvozje mi pa še vedno ni všeč. Seveda je svetlobna leta naprej od tistih starih, so se južnokorejci tudi pohvalili, da so veliko oglaševali nastavitve na Nordschleife, ampak še vedno je prisoten tak zamolkel zvok, ko se pelješ preko lukenj, očitno ne znajo tega dobro zadušiti zvočno izolacijo. In tudi sicer podvozje samo ni posebej udobno, znajo kakšni konkurenčni avti s podobno velikimi platišči, to precej bolje. Bi rekel, da je mogoče to celo najslabši del novega Tucsona, pa čeprav je daleč od tega, je slabo. Samo tako dobro ni, kot je dobro ostalo. Recimo pogon. Hibridni, kot sem rekel, ampak spet malce drugačen kot pri ostalih, ker je tukaj glavni motor turbo, navadno pa je atmosferski z Atkinsonovim ciklom in zelo zaspan, no tukaj pač ni. In menjalnik ima tukaj dvojno sklopko, kar je tudi do določene mere posebnost pri klasičnem samopolnilnem hibridu. To sicer ima neke prednosti, kot so lepo prestavljanje in mantuljenje motorja, kadar potrebuješ več moči, po drugi strani pa je vsaj tale zelo počasen, ko recimo parkiraš in prestaviš iz DVR. Pač klasična težava robotiziranih menjalnikov, ampak tega pri hibridih pač nisem vajen. V bistvu kar veliko prevozi tudi na elektriko, čeprav litij-ionska baterija ni velika, malo manj kot pol drugo kvuro ima, no poraba pa je 7,3 litra na 100 prevoženih kilometrov, kar v bistvu ni veliko za 230 konjev, hkrati pa tudi ni tako malo, kot ponavadi pričakujemo od avtomobila, na katerem zadaj piše hibrid. Še tele kamerce so res zanimive in kar uporabne v križiščih, morate pa vedeti, da delujeta samo takrat, kadar uporabljate smernike. Včasih sta celo malce moteči, zato bi bilo res fajn, če bi se njuna slika lahko prikazovala kar na projekcijskem zaslonu, ampak očitno še nismo toliko daleč. Ima pa ful tečen opozorilnik, če zapeljen čez črto, kar je na naših cestah kar pogosto in jasno, izklop je toliko težko najti, tule omenijo, kaj že? Tle, ok. In jasno, to moram narediti vsakič, ko prižgem avto.
ker zamudno. Če se vrnem na začetek, vas, no ali pa vse ostale, no, vedno znova fascinirajo parametrični žarometi, kot jim strokovno pravijo. Vidite, sploh ne vidite, da so spredaj luči, dokler jih ne vklopim. Kar kul fora. Ampak ok, tega se človek hitro naveliča, bolj pomembno je, da je znotraj prostoren in uporaben, veliko odlagalnih mest ima in tule se brezžično polni telefon, da je v bistvu med vožnjo še malce skrit in ga ne vidite, kar je še bolj varno. Zanimiva rešitev so še tile zračniki, ki so s tem gumbom pridušeni, da ni poleti tako močan piš mrzle klime. Sami gumbi pa, ja, v bistvu so lepo odzivni in hitri, ampak je malce tečno, da jih moš vedno iskati s pogledom. No, kar mi je pa zelo všeč, je pa to, da se ta vrata odpirajo zelo na široko in ni nobenega problema, ko je treba v avto potlačiti prevelik otroški sedež. Tole je res zanimiv avto. Tudi če mi mogoče tale oblika ni najbolj všeč, ne morem ostati ravnodušen, ker je nekaj posebnega. In v bistvu tudi to spoštujem, vedno so mi bile všeč znamke, ki primorajo toliko poguma, da postavijo na ceste nekaj tako drznega. Pa Hyundai itak ni več kar ena znamka, ampak eden najpomembnejših igralcev na trgu, zato se zna zgoditi, da bo oblikovno hiter dobil kakšnega posnemovalca. Ja, tu sem bo še naprej uspešen, o tem ni dvoma.